Pozdravljeni. Novosti se obetajo. In sicer zdaj v aprilu bi vas mogli preveriti. To smo mi itak naredili zanič, ko ste imeli tista vprašanja in ste odgovarjali in klikali. In v mesecu maja bo vsak od vas pridobil eno oceno. Pri vseh predmetih, ne samo pri meni. Tako da, toliko da boste vedeli. Drugače pa, fajn je, če gledate videe. Če pa jih pač ne, pa boste pa mogli brati, se vseeno, no. Ampak to, kar jaz razlagam, tole bo takrat prišlo upoštev za ocenjevanje. Je pa to enako, kot besedilo v učbeniku, zdaj pa če vam je težko poslušati video, bolj rajši preberete. Nič hudega, ampak toliko, da boste vedeli. Ok, danes imamo prebivalstvo Azije. Zdaj bomo najprej razložili, kaj je demografska eksplozija. Demografija se ukvarja z številom prebivalstva, to pomeni, da gre za eksplozijo števila prebivalstva. Zdaj, vzrokov je seveda več. Najpomembnejši sta pa boljša zdravstvena oskrba in boljše življenjske razmere. Ampak ker število prebivalstva hitro narašča, je tudi prihaja do prenaseljenosti, do revščine in brezposelnosti. No in v Aziji živi več kot polovica vsega prebivalstva. In delež prebivalstva v Aziji v primerjavi z prebivalstvom na svetu, torej ta delež se povečuje. Torej vedno večji delež ljudi živi v Aziji. Države z največjim številom prebivalcev in države, ki imata zaenkrat edini več kot milijardo prebivalcev, sta pa Kitajska in Indija. Na strani 115 boste prebrali besedilo pri drugi nalogi in jo rešili. Ok? Kje živi največ ljudi? Zdaj, Azija je zelo gosto, ampak tudi neenakomerno poseljena. Če pogledate ta zemljevid, dobite sliko. Torej, čim bolj rjavo je, bolj gosto je naseljeno. Gostota prebivalstva je odvisna od podnebja in reliefa. Predvsem od teh dveh dejavnikov. No, najgosteje so poseljene nižine in območja z monsunskim podnebjem, medtem ko so seveda gorovja, puščave in severna Sibirija neposeljeni zaradi neugodnih življenjskih razmer. Gostota prebivalstva je največja ob rekah Huanghe in Yangtze, torej ob rumeni in modri reki na vzhodu Kitajske, ob Gangesu in Brahmaputri v Južni Aziji, torej okoli Indije, in na Korejskem polotoku in na jugu Japonske. Še vedno večina prebivalstva živi na podeželju, se pa številni selijo v mesta, ki zelo hitro naraščajo. V zapiske mi zapišete, katero je največje mesto na svetu. Dajte pobrskati po samostojnem delovnem zvezku. Azija pa seveda zaradi svoje velikosti in zaradi števila prebivalstva tudi dom številnih različnih verstev. Poleg verstev, ki jih srečujemo po vsem svetu, so nekatera verstva značilna predvsem za Azijo. Ne? Pri teh verstvih gre bolj za način življenja in ne samo za verovanje. No, prevladujoče vere so pa islam, to je ta zelena barva, hinduizem, modra, torej predvsem Indija, budizem, vidite, Mongolija, pa indokitajski polotok, pa del Kitajske. Konfucionizem, ki je predvsem razširjen na Korejskem polotoku in velikem delu Kitajske. To je ta rumena barva. Potem je judovska vera, ki je v bistvu omejena v glavnem na Izrael, torej tale zahodni delček, vidite, tale roza barva. In krščanstvo in ateizem, to pa imate v Rusiji. Zdaj pa rešite še peto vajo na strani 117.